Kar ene parkrat ga bo obrnila, ne se vstrašati. Jaz sem vam pokazal, kako pripraviti en res dober T-bone steak na poni. Zmenjena sva, da ti ješ maščobo, jaz pa meso, ne? In do to zadnjega trenutka ti srce utripa, dokler ne prerežeš 1, 2, 3, 4, 5 na vrh zgornje ustnice, ki je zelo občutljiva na temperaturo. In te vidiš, da je lepo pečen, takrat narediš, ratale. V največjem kuharskem tečaju Prva z doma. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz upam, da ste vsi tako navdušeni kot jaz, polni znanja in nekih novih inspiracij v kuhni. Vsakeč, zdaj, ko grem v kuhno, imam vse te tvoje trike in ideje in pravila in vsa ta francoska imena v glavi, ko kuham. Upam, da ste se tudi lotili kuhati, da nas ne samo gledate, ampak dejansko ste primali nože in kuhovence in lonce v roke. In videli ste, da v bistvu ni tak velik bav-bav, ko imaš enega tazga fajnega mentorja s sabo. Nač, v bistvu nadaljujemo drugi tečaj, ne? Tako je. Kuhava z še zmeri oziroma kuhamo za vsako priložnost. Malo večje lonce, večje ponve, večje količine hrane. To, kar nas je vedno bilo strah, ne? Kaj delava danes? Danes bomo pa pripravili steak na ponvi. Malo večji kos mesa, ki mogoče zgleda na prvi pogled malo zastrašujoč, ampak ne se vstrašiti. Jaz sem bom pokazal, kako pripraviti en res dober T-bone steak na ponvi, pa en tak lep krompir iz pečice, ki bo naredil kar velik vtis pred vašimi gosti. In maso iz inčunov, pa eno tako omakco hitro iz kisle smetane. Tako da... Odlično. Kar na ponvi, nač žarov. Ja, na ponvi. To, kako bomo delali na ponvi, žar pol še sledi naslednjič, ampak danes vam bo pokazal, kako narediti kar doma v domači kuhni na ponvi en dober steak. Si predstavljam, ni to kar klasičen mesek pa krompir, ne? Ne, ni. Ne, ne. Ne, ne, vse vam bom povedal, brez skrbi. Odlično. Gremo na sestavine? Greva. Jorg, povej nam, kaj bomo danes potrebovali. Danes bomo rabili suho zoreno govedino, v tem primeru imamo T-bone steak. Zelo bote pozorni na to, da vzamete res suho zoreno. Mlada govedina je še prečvrsta in ne boste dobili tega efekta mesa, ki se lepo stopi v ustih. Bolje zorjena, bolje. Tudi okus je močnejši in na koncu bo steak veliko, veliko boljši. Pol imamo krompir za upečico. Dobro. Maslo rabiva za steak, za polivati po, se pravi po steaku, vroče maslo. Rabila bova maslo tudi za to naše maslo iz inčunov, ki ga bo postregla na koncu z steakom, da se ga da pa še gor. Se pravi inčune, česen, pol pa za omakco iz kisle smetane pa rabimo kislo smetano, polno zrnato gorčico, redkvice, limono, sol, poper, zelišča, v tem primeru imamo svež origano, rožmarin, timijan pa meto, pa seveda oljčno olje. Super. Vse si moramo pripraviti, ne? Tako, ja. Do zdaj ste verjetno že opazili, da mi dva si vedno vse prištimava mise en place, vse pripravljava lepo po posodicah. Vi, če še nimate tako pripravljen, kot mi dva, stisnite pauzo, pripravite si vse sestavine in se nam pridružite, ko boste redi. Res je ful lepo kuhati in lažje kuhati, ko imamo vse tako lepo pripravljeno, tako da to je ena stvar, ki si jo nas definitivno naučil in jo bomo upoštevali. Sestavine, ki jih je pa seveda Jorg naštel, najdete v Mercatorjevi spletni trgovini z enim klikom, kupite, pripeljajo vam jih domov, najdete pa tudi seznam v opisu tega videa. Tako da, gremo kuhati? Gremo kuhati. Dobro, Alma, najbolj pomemben je prvo, da prižgemo pečico. To je prva stvar, da se pečica ogreje. Ta čas, ki bomo rezali krompir. Ok, kako jo, pa kaj pa prižgemo? Nastavljajo bova na 220 stopin ventilacijo. 220 ventilacijo, tako. Vzeli boste krompir, se pravi mlad krompir, gledate, da je mogoče sorta, ki je malo bolj voskasta, kakor tista, ki je bolj škrobasta. Škrobast krompir je bolj primeren za pire krompir, za kuhanje, ta voskast je pa boljši za pečenje. Pomagali si bomo z dvema kuhovnicama in sicer za to
ker bomo delali zareze v krompir, da ne prerežemo krompirja do konca, ker bo pol padel na dva dela. Mi pa hočemo, da krompir ostane cel, okay, in ga zarežemo dejansko skoraj do konca. Tako da kaj ena taka vetrnica nastane. Aha, cele krompirčke bomo tako, dajali. Cel krompir, okay, postaviš med, dobro, da dve, takole, ja, dobro, med dve kuhovnice. To nam v bistvu sam pomaga, da ne... To nam pomaga zato, okay, da nož ne gre do konca, okay, da se tukaj ustav. Ne? Aha, in potem delava okay zareze... Kole, a do kuhovnice, do kuhovnice, do okay kuhovnice. Zato, ker imamo do kuhovnico, smo varni, da ne bomo krompirja prerezali do konca. Se pravi, skupaj držimo krompir in kuhovnico. Jaz tega nisem še. Tako, ja. Evo. O, ful dobro. Koliko čaki debeline? 3-4 milimetre, pol. Jaz po milimetr približno delam. Milimetr? Milimetr? Ja. Ok. Jaz ne 3 milimetre. Je malo tanjše noh, ja. Dobro, dobro. Tanjše bojo zareze, večjih bo, lepš bo, lepš bo zgledal tudi pol na mizi, uh-huh, pred gosti, boljši efekt bo. Ok. Pa hitrej se bo verjetno tudi spekel, ne? Tako je. Veš, prav razmišljaš. Takole. Na koncu ga lahko tudi obrnete. Včasih kakšne logične stvari tebi nam pač pridejo z... pač tako, with a delay. Ker na en takle globok pladen vzamete, pa lepo krompirje kar noter zlagamo. Pa jih bomo pa tik pred pečenjem še začinali. Pa precej maščobe. Prvo bomo dali oljčno olje, pol pa med peko bomo pa dodali še maslo. Maslo dodajamo med peko, zaradi tega, ker je pečica ugreta na 220 stopinji, nočemo, da se nam zažge. Zato ga bomo dali bolj proti koncu. Z zelišči. Takole. No vidiš, lej, takole se lahko zgodi. Če nisi previden, pa odpade kakšen košček ven. Ne, se nič ni zgodilo, sam povem. Dobro, zdaj se še hecam, ko sem en krompir zrezala. Ja, jaz v bistvu vedno, pač, ko sem probala narediti to, ker to sem videla že v parih restauracijah, ja, da delajo na tak način krompir, vedno sem se ful matrala, pač, da ne bom pač prerezala ga. Nekje mi je pač na polovički zihar ušlo, pač nož do konca in se je... In je šel na pol, ne? In se dobila dva krompirja. Ja. Videl. A si videl? Ja, veš, da... Joj! Vse so že enkrat govorila o temu, da, imam, da zame pravijo, da imam oči na zadnji na strani glave. Vse vidim. Tako kot vsi šefi, ja, moje, ne? Ja, malo sem... Nič hudega. Tudi, če gre kakšen košček ven... Ga daš nazaj pač malo... noter, ne? Ja, lej, tudi meni se dogaja to, veš. Ni problema. Tudi najboljšim se zgodi, torej. Bo pač malo večja zareza vmes. Ampak dobra... Fora s tem, da se ti vedno ustavi na... Saj celi bojo ostali, ne? Zaradi teh najnih kuhovnic. Hvala. Si pa lahko sigurna, da bo krompir ostal cel, da ne bo šel na pol. Zdaj, če kakšna zareza pač preširoka, ni tak big deal. Vaja dela mojstra. Vsakič naslednjič, ko boste to pripravljali, boste imeli lepši krompir in več krompirja. Kaj drugega je v življenju bolj pomembno? Kot to, da imate veliko lepega krompirja. Ja. Ampak to je v bistvu ful, lep način. Veš, krompir je krompir. Saj, vsi delamo skoraj, ne vem, parkrat na teden nekaj z krompirja. Veš, to je res en tak prefinjen način, kako postrešiti krompir. Krompir je kar ena taka pogosta sestavina v naših kuhnah. Se mi zdi, jaz ga zelo velikrat uporabljam. No? Pa pridemo do ene točke, ki ne vemo več, kako ga pripraviti. Ga skuhamo, ga režemo na kocke, delamo pire, vse živo smo že probali. In pol odkrijemo še ta rebra s krompirne. Naslednja stopna. Bo? A ti gre? Ja. Prsti so še celi. Ja, razmišljam, če ti dam en ta krompir, veš, da mi pomagaš, sem po drugi strani verjetno... Nisem tako počasna, pač tako, mi imamo pa, svoj tempo. Lahko mi daš ne, enega. Ne, lej, še dva krompirja, daj mi ti raj še kaj povej. Ja. Ok.
Malo sem ga. Takole bomo dali kar na sredino. Ne lupamo tega krompirja nikoli. Ne rabimo ga lupati. Okay. Zato smo pač vzeli mlad krompir. Star krompir zato ni tako primeren, ker je fajn, da je ta koža še tanka, gladka, lepo, ker se lepo zapeče, bolj prijetna za jesti, kot če imamo neke velike stare krompirje, ki so itak bolj primerni za kuhanje, pa za pire recimo, ali pa za pražen krompir, kot za pečenje. Ne? Pa ponavadi tudi star krompir so veliko večji kosi ne? In potem dolg časa traja, ne bi mogel v eni uri ga lepo speči. Okay. Ok, imaš? Lepo zgledajo. A? Ja, ni, niso, ne? Ne, ni, ni. Mislim, v bistvu vidim, da začnem malo z debelejšimi, po moje, ker je ta konc, pol pa je... Pol pa gre. Pol pa je veliko lažje. Sam prste na noter, ne? Prste na noter vedno. Meni je to težko, jaz priznam. Veš, kaj mi je zdaj težko? Držati kuhovenco pa krompir skupaj. Kako bom na noter pa držala to skupaj? Vse kuhovence v bistvu ne rabiš držati. Važen je sam, da je ona tukaj zato, da ti nož ne gre do konca. Ampak se mi premika. Ti drž krompir. Ni problema, okay. Če se premika. Vidiš? Ok, yes, šef. Krompir je važen. Vzamete oljčno olje, pa kar dobro polijete po temu krompirju. Takole. Načparati. Pa kar precej, bi rekel, soli, kar ena dva taka fejst velika ščepa. Pravi, da je ščep to, kar dobimo med tri prste, med prve tri prste. Okay. Se pravi, to ne bi bil ščep, por meni je pa ščep kar med vse prste. Ja, da so kakšne prste imaš zdaj, ne? Zato, ker so krompiri vsem niso pač tok majhni in rabijo zadostno količino soli, ker drugač bo pač neslan krompir. Takole, pa ga malo zmasirate s to soljo, da se lepo na vse strani enakomerno porazdeli. Pa z rezinami je vedno obrnen na gor. Ne utiramo noter v te reže, dejansko sam na okrog. Tako, ja. Okay. Nočemo, da bi nam razpadl krompir v tej točki, ne? Zato ga pač nežno z njim. Ok, pečica je že skor ugreta. Tole posodo bomo še rabili pa. Ok. Se pravi, sol, olivc, to je to. Zaenkrat je to to. Okay. Pol bomo dodali še maslo, bomo dodali rožmarin, timijan. Aha. Tam nekje, mogoče 10 minut pred koncem. Dobro. Da se lepo maslo stopi, pa da še te zelišča dajo svojo aromo krompirju. Tako da zdaj dava lahko to kar noter v pečico. Tudi če ni še čisto greta do konca, bo pol, ko bo greta, bo piskala, pa bo sam podaljšala na pečenje. Tole. Bo? Ok, kar prižgete štedilnik, se pravi tisto ta največjo rinko na polno, pa polno gor, da polno dobro se grejemo. Prvo moramo polno fejst segreti, potem bomo pa med peko, glede na to, da imamo tak velik kos mesa, bomo zmanjšali malo temperaturo, zato da imamo več kontrole med tem, ko pečemo meso. A že meso? Tako je, ja. Okay. Zdaj, bodite previdni, da meso vzamete ven iz hladilnika kakšno uro pred pečenjem. Odvisno od debeline. Ja, odvisno od debeline. Ne? Tale naš kos je približno 800 gramov, ima en steak. In tak debel kos mesa rab nekaj časa, da se prvo stemperira, ker ni najbolj, da damo direkt iz hladilnika meso na ponu, ker se bo bolj enakomerno se bo tudi notranjo spekla, temperatura bo lepše pošla skos do sredice, če bo že prej stemperirana neko sobno temperatura. Ljudje se tega ponavadi bojijo, veš, dajeti meso pač ven iz hladilnika. Morate vedeti, to je večkrat napaka, ne, da mi damo iz hladilnika. Ja, ponavadi damo tako, ali pa gremo še prt meso pod vodo, ali pa kaj taga. Meso mora biti, če hočemo dobiti lepo barvo, pa da se lepo zapeče, mora biti tudi suh. Se pravi, nikoli ga ne spirati z vodo, raj ga malo popivnajte z brisačko, preden se ga začin, zato da je čim bolj suha površina, ker tako bo lepš prišlo do te karamelizacije, ki jo hočemo, da dobi lepšo barvo. Ne? Tako. Ponu mora biti kar fejst segreta. In mi dva zdaj
bova ta naš stejk začinila. Spet govorimo o velikem kosu mesa, kar rab kar neki soli, saj na začetku. Okay. Na koncu, ko ga bomo narezali, če vam ne bo dovolj slan, še vedno lahko dodate malo, ne vem, cveta soli ali pa kaj taga. Ampak jaz imam tako tehniko, da ponavadi meso tik pred pečenjem posolim z navadno fino soljo. Vsak ima neke svoje trike. Okay, ja. Ti imaš to najrajši, da se pravi tik pred pečenjem posolimo. Meni tako nekako okay. najlepši, se mi zdi, da se mi lepo sol raztopi pravilno. Aha. In pol niti naknadno ne solim več mesa. Raj ga na začetku malo bolj posolim. To si ful posolim. Ja, ja, kar. Ne, sej, govorijo o temu, da ima pač steak ima skoraj eno kilo. Ne. Se pravi, soliš vse robove? Vse robove, vidim, kjer da... se da soliti, kar dobro ga okay. posolimo. Ko? Jaz se ne lotim takih kosov kar tako. Pač, mene je strah velikih kosov mesa. Ja, vedno se... misliš, da boš, a veš, če zafrkneš le, pa si zafrknul gotovo. Ni poti nazaj. Ne, v bistvu je tako, lej, tudi jaz sem že parkrat zafrknul steak, a veš, mislim, noben... Noben iz prve ponovat, ali pa če ti rata v prvo, pa mogoče ti pol v drugo ali pa v tretjo ne bo. Ne? Okay. Več, kot jih boste pekli, bolj boste samozavestni, bolj boste vedeli točen, kdaj ide gor meso, koliko časa, na kateri strani. Uh-huh. Vse pride v bistvu z izkušnjem. Ne? Okay, zdaj pa kar dodamo malenkost olja. Malenkost, okay. Ja, ne preveč, zato ker imamo na tejle strani še kar precej maščobe. Uh-huh. In dava steak gor prvo na to stran, da se ta maščoba lepo malo še stopi. Več olja. Olje je lepo, ker je vse imaš dosti. Ja? Ja, ni treba pretiravati. Pa kaj pa ponu? Ali pač, kaž nam ponu? Recimo, ja, za vse, ko imajo doma različne ponve. Kakšna je najboljša, recimo? Zdaj, če imate tešno lito, železno, težko ponu, okay. tist je najbolj idealno. Zaradi tega, ker tudi najlepši drži temperaturo, pol, ki se zmanjša, najbolj enakomerno oddaja to energijo in temperaturo v meso in se meso najlepši speče. Okay. Drugač pa tudi kakšne take debelejše teflonske ponve, tako kot tale, uh-huh. ali pa kakšna tista rebrasta, žar ponu. Pa, ko bo enkrat se to usvojil, greste pa lahko še probati tudi na oglje, na žar dejansko, takrat, ko bo sezona, pa se pol na žar. Se pravi, to je tak trening za žar? Predpriprava za žar. Recimo, zdaj, okay. a veš kako je, glede tega suho zelenega mesa, ne? Čaki, zakaj to delaš zdaj? Ja, malo ta olje okoli. Aha, okej. Okay. Ja, pa tukaj v tej točki lahko še vedno je, ni vroč meso, ne? Da lahko probate pogledati takole, da se maščoba lepo topi. Okej. Okay. V tej točki že malenko zmanjšate plin. Se pravi, v točki, ko je meso že malo tako, dobilo barvo. Tako, ja, super je to. Okay. Ker hočela, da se ta... Ja, da se nimamo ta... ure, se pravi, glede na koliko je meso debelo. Tako je. Okay. In potem ga sam tole lepo postavite na eno stran. Super, zelo lepo zgleda. Zdaj v tej točki smo že malo zmanjšali naš plin, uh-huh. zato da se nam ne bo zažgal. Okay. Kar nekaj časa bo rabil na vsaki strani, ker je... debel kos mesa. Ja. To pomeni, da ne smemo imeti previsoke temperature pa preveč agresivno, okay. ker se nam bo meso na površini zažgal. Dobro. Damo nekje na neko tako srednjo temperaturo, srednjo jakost in ga lepo počas pečemo. Se pravi, ni termometrov in tajmingov, ampak opazujemo, mi dva zdaj opazujeva tako. Okay, zdaj, če imate doma obodni okay. termometer, si lahko pomagate z obodnim termometrom, okay. lahko pride predvsem pol, ko bo meso počivo. Na Aha. začetku moramo nekako po občutku speč do ene točke, preden damo meso počivati. Okay. V tistem trenutku, ko pa meso počiva, ga pa lahko pol preverjamo z obodnim termometrom. Tim pokazal en trik je pol tudi z... s kakšnim malim nožkom. Ok, spet trik. Variant je velik, no. Radi imamo trike. Ko, ja. Kaj pa pridete enkrat do točke, ki boste pa spekali nekih 20-30 stejkov, boste pa itak že videli na uč ali pa na utip. Koliko stejkov si ti spekal v življenju? Nisem štel, kar nekaj. CCA, tako, če zdaj ustreliš številko. CCA, a takih, ki so ratali, a takih, ki so bili? Takih, vseh. Vseh? Pa v kuhni, v profesionalni, ne doma. Ja, glede na to, da nimam restauracije, ki pečemo stejke, ne, ja.
niti ne tok v restauraciji. Malo sem jih tudi doma, pa na žaru, poletka je... Kaj ni tok? Ja, ni jih več kot 100. Ja? Ja. Ok, dobro. Dobro, jaz sem mene 3. Ja, no, jaz rajš prepustim to profesionalcem, ampak od zdaj naprej bomo mi sami steke pekli doma. Na dobri poti. Ok. A je kaj pomembna ta linija zdaj, ko mi dva... A še ga moraš gledati od zgori ali gledaš tudi to linijo vmesno? Gledaš lahko tudi, ampak tukaj ni. Lej, mi da bo rabila vsaj par minut, veš, lepa barva. Se pravi, hočemo to karamelizacijo mesa. In zdaj sva imela približeno eno minuto. Malo bova še pustila. Malo več. Tika, kar prever. Meni se zdi ful lepo, pogled. Ja, zelo, zelo lepo, ja, veš. To hočeva, ne? Da je lepa rjava barva, da te sladkori karamelizirajo, ne pa, da je taka siva pol, ne? Dostkrat, če je meso mokr, pol še voda spusti, ki ga damo gor, zato ker se ponov hladi in pol se začne kuhati. Preden se začne peči, da prvo malo kuha in pol dobimo tisto tako sivo, neprijetno barvo. Ok. Delava steak po steak. Nič ne bo narobe, če bo tale počakal tega in bojo pol... Spekla bova prv en steak, ga dala počivati, med tem bova pekla drugega. Ok. In, ko bova zaključila, bova narezala prvo ta prvega, da ne damo vse naenkrat na mizo, ampak damo prvo enega, pa se malo poje, pa pol narežemo še ta drugega. Aha, ta čas, ko on počiva. Ne kuhamo tacaj, ko oni jejo. Ne, ne, ker bo šlo na mizo, bo ta drug steak. Jaz to ne marem, da gosti jejo, mi pa to. Vse bova zaključila, preden gre hrana na mizo, ampak bo ta drug steak počival takrat. Ok. Dobar. Zdaj bova pa pripravila. A ja, ne bova tle? Se pogovarjala. Vse so zdraven, vse lahko delava dve stvari naenkrat. A ja, ne, ok, dobro, dobro. Počas bo šla pripravila tale najno inčunovo maslo. Aha, super. Jaz mislim, da lahko zdaj v tej točki obrnejo steak, ta prvič. Kar ene parkrat ga bo obrnila. Kako to misliš, vrnava ga na isto stran pol? Tako, zdaj bo ene 2-3 minutke na tej strani, pa pol steak. Ene dvakrat bova to naredila in bo po moje lih. Se pravi, glede na težo pa debelino stejka, si določe na začetku čas pečenja. Jaz ponavad, se pravi toliko, da bel stejk pečem tam 2-3 minute na vsaki strani. Ok. Glede na to, da je ta malo debelejši, bova to malo podaljšala. Ok. In si pol to razdelite na obračanje stejka. Se pravi, če imamo, ne vem, 6 minut, da lahko dava 3 minute na eni strani, 3 minute na drugi strani. Če imamo 8 minut, dava lahko 2 minuti, 2 minuti, 2 minuti, 2 minuti. Nič ni narobe, če se vrneš na isto stvar. Ne, nič ni narobe. Tudi v primeru, če imate žarko, ker so te rešetke, če hočete tisto lepo mrežo dobiti, ga itak treba tako, tako, pa ga pa obrnemo, pa še za 45 stopinj, da bi se dobila po mreža. Super. Greva na maslo. Ja, greva na maslo. Jaz sem rada aromatizirana maslo. Malo si jaz pospravim, tjele tole, ker sem vse posolil. Jaz sem že. Ti imaš že lepo čisto, ok. Spravo, rabila bova 250 gramov zmehčanga masla. Na sobni temperaturi spet. Na sobni, kar ja, kar lepo zmehčan, pustite ga od zuni. Ne tekoč, se pravi, ne sme teč, mora biti še zmer pač kompakten, ampak toliko zmehčan, da lepo, kad pritisnete s prstom, da se naredi jamca noter. Ok. Pa en strok česna boste vzeli. Takole, pa ga kar lepo prvo česeno fino naseklamo. Kar čim bolj na fino. Se pravi, na drobno naseklamo. Ja. Takole čim bolj na fino. Veš, da mi ta nož kar teče zdaj. Ja? Že gre. Mislim, res je ful v tej vaji, ne. Pač seveda nisem jaz zdaj tam... Vaja dela mojstra, ne. ...daleč od profesionalca, ampak tako, mi je bolj... Ne bojim se toliko tazga pravega noža. Vmes lahko kar malo vedno pogledaj. Ne pozabiti na meso, ne. Ne pozabiti, ne pozabiti. Je treba kar biti pozoren. A si ga spet obrnil na... Na malo sem ga sam pogledal, malo ga še pustiva še kakšno minutko. Ne, ne, moj še ni, le. Bova pa spet nazaj obrnila. Le. Ja, ja, kar še pustiš. Pa pazi, da imaš prej nizak ogen, ne? Vsem mora biti neka vročina. Ok, se pravi, ta česen smo zdaj nasekljali na fino. Vzamete limono, malo povalate spet, zato da se malo zmehča, da bomo lažje stisnili sok ven.
Okay. Pa pripravimo si pol limone. Bo. Nekih 10 inčunov, približno 10 filejev inčunov. Bomo tudi prvo malo nasekljali. Ok, pol limone. To je vse za umaslo. Tako, ja. Kar inčune lepo fino tudi nasekljate, zato da malo pomagamo v bistvu temu našemu paličnemu mešalniku. Aha, to bomo še v paličnega dali. Tako, ja. Okay. Vse skupaj bomo dali lepo. Glih pravim, zato da mu malo pomagamo, da se bo lepš... Aha, bo lepš narejeno. Ja. Okay. Inčuni so ta... umami. Inčuni so ta umami, ja, ki bo umami... Bomo zaključili steak s tem, da damo malo masla gor, po pečenem steaku se lepo raztopi in to bo še vse skupaj dvignilo na nov nivo. Ok. Imamo. Kar na drobne koščke. Ok, tvoji drobni koščki in moji drobni koščki so... Tok malo, sam da bo lažji za grabo. Pa pa vzamete palični mešalnik ali pa če imate kakšen tak blender doma. Ok. Pa kar lepo vse skupaj noter. Vmes spazimo vedno na steak. V tej točki ga lahko spet malo nazaj obrnemo. Evo, zdaj je ful lepa barva. Tako da narediva to maso, pa bova pa dodala še maso noter v ponu in ti bom pokazal še, kako se pol steak. To je zviši. Ok, blender. To. In kar vso tole naše maslo noter, evo, takole. To je vedno boljši v blender, ne delamo tega na roke, da mešamo, bo pretežko, ne? Mislim pa že, da imamo vsi doma ali nek palični mešalnik ali nek blender. Bi izgubili preveč časa pa energije, če bi to šli na roke delati. Evo, kar tale česen pa inčune, vse skupaj noter. Čak, zdaj je to ful masla, bova mi pa to vse porabila za steak. Ne bova vse porabila. Tudi vi doma vam bo sigurno kaj masla ostalo. Lepo ga pospravite v hladilnik. Uporabite za kakšno drugo stvar, kot je naprimer za zgoščevanje kakšnih ribjih juh, za testenine, kakšne testenine, če delamo kdaj, ali pa rižote, da imamo noter kakšno morsko hrano, se da na konc še žlico tega, da se lepo zgosti. Evo, tale naš steak bova dodala tudi maslo, zdaj pa kar znižate na minimum, vaš plin date na minimum in se da nekje približno 50 gramov masla na en tak steak. Kar noter, v ponu. Dva prsta. Dva prsta nekaj, ja. Okay. Da se lepo začne to maslo zdaj topiti. Vzamete tudi še en česen. Pa ga sam takole malo zdrobite. Neč ga rezati, samo malo ga zdrobite tako, da poč, pa se ga da noter. Vejca timijana. Pa dve. Mi smo še zmer pri maslu. Torej, maslo, česen, in maslo, česen, timjan. Maslo, česen, timjan. To je ta sveta trojica. Ja. Ja. Ok. Sveta trojica peke mesa. Aha, ok. Dej, povej malo več. Maslo, česen, timijan, kaj? To je... To je takrat, ko pečamo kakšne take večje kose mesa, ki jih je treba polivati. Zdaj, to maslo se segreva, se lepo začne pent, tole mi hočemo, da dobimo to lepo rjavo barvo masla, ki je lepo tudi tako malo po lešnikih zadiši. Timijan. Tukaj je treba paziti, ta timijan bo dal ful arome. Malo začne pokati, ki ga damo noter. Ok, pazimo, da? Pazimo, da... Nimamo res previsoke temperature. Da ne zažgemo maslo. Zato, ker lahko zažgemo maslo. Okay. In zdaj pol se v bistvu samo takole malo nagne ponu. Okay. In se s tem maslom poliva zgoren del stejka, zato da se nam ne hladi. Tudi ta česen in timijan lahko takole gor.
Evo, to je lepa pena. Masla, pazi, da se ne spečeš na rob ponve. Aha, ti gor, gor to posredi. Ja. Okay. Au! A ti šprica po prsti? Ja, ne, neki se od... na ponev se naslonam. Aha. Se mogoče se jaz tudi, pa sploh ne čutam več. Ja, verjamem. Koliko opeklin imaš po rokah, kaj sploh ne veš? Moram reči, da so se veliko velik večkrat so se opekel, kakor urezal v svoji karjeri. Opekel se... kot urezal? Ja, ja. Moram prav potrkati na les. Vse en. Čekaj, moj ogen malo... prenizak. A se ti zdi, da je prenizak? Lahko ne, malo povečaš? Ne, tebi zacvrči tle. Lahko se zapen, ja. Evo. In potem spet malo, spet obrnemo nazaj. Steak na drugo stran. Ok. To je vse tako pač malo... To je lepa barva. Kako bi rekla? Mene je pač vedno bilo pri steku strah te minutaže, pa pravilnega tajminga, pa veš, tako da kaj ne zafrknem. Pri takmo veliko, ko smo mesaj, v bistvu to manj straha. Ne. Mislim, a? Ni, ne, a veš, po popraviti ti bom povedal. Tudi jaz, kljub temu, da sem jih že kar nekaj spekel, pa poznam fante, ki pa delajo steka vsak dan. Ok. Pri teh zadevah in pri pečenkah in pri vseh takih zadevah, dejansko do to zadnjega trenutka nisi čist nikoli 100% prepričan in do to zadnjega trenutka ti srce utripa, dokler ne prerežeš in kaj vidiš, da je lepo pečen, takrat narediš, oh, ratal je. Ok, ampak nam bo ratal. Seveda, da nam bo ratal. Evo. Ne zdaj pritiska ustvarjati, ratal nam bo. Jaz sem prepričan o to, mislim, kako lahko zafrknemo edino, če bi ga pač res... Zdaj, tak velik kos mesa bo težko prepekla. Ok. Če ga premalo spečete, vedno je bolj, da... Mogoče malo prej odnehate pa date dol. Ok. Ker, če je premalo pečen, še vedno ga lahko pol dopečete, ki ga boste narezali. Evo. Ok. Tako, pa, bom... če kuhate z nami, Jorg bo poskrbel, da ne bomo zafrknili. Ja, ja. Bo, okay. Jaz bom poskrbel za vse. Vzajmete kakšno tako mrežo ali pa kaj podobnega. Jaz sem kar tole iz pečice. Pladen pa ta mreža iz pečice. Okay. In bomo dali ta naš prvi steak zdaj počivati. Aha, to je to. Ja, jaz sem se zdaj pač v tej točki odločil, da je to to. Jaz sem se tudi odločila. Se pravi, če si se ti odločil, se tudi mi odločimo, da je to to. Tako. Zdaj pa malo splahnemo ponu, pa bomo še ta drug steak spekel. Aha, ne na istem. Ne na istem, zato ker so dalo že maslo gor. Okay. In se lahko na maslo zažge. Sam splahnemo malo dol, glede na to, da je pona ta teflonska. Se pol takole s tem papirjem samo briše. Se zmer je dosti vroča. In gremo vajo ponoviti še z drugim steakom. Okay. Se pravi, takole, malo smo ga popivnali, ne, da je suh. Aha, popivnamo, posolimo in olje na ponov, ne? Ja, tako. Ok. Čist simple. Ponovi vajo, dobro. Čaki, tega on zdaj čaka tle. Tako, ja. Aha, prav tako. On zdaj počiva. On zdaj čaka. Največja napaka je, ker smo ful lačni, pa se spravimo delati steak. In že med tem, ko ga pečemo, nam krul po želodcu in komi čakamo, da zarežemo van ga in pol ga ne damo počivati in zarežemo noter in steče ven ves un sok. Priznam, jaz sem že to naredila. To, tudi jaz sem že to naredil na začetku. To ni kri, ne. Ta percepcija, ki ljudje rečejo, da bi radi krval zvezek ali pa da ne bi radi krvalga zvezka, ne. Okay. Ko gre žival v klavnico, se kri spusti ven, ker kri bi lahko v bistvu se tudi zastrupil, če bi bila kri noter. Okay. To je mioglobin, to je v bistvu, to so mesni sokovi. V bistvu ta mioglobin da mesu in okus, še predvsem pa to lepo rdečo barvo. Ne? Če tega mioglobina ne bi bilo, recimo, bi bilo to klasificirano kot belo meso. Ne? Perutnina nima mioglobina, svinina nima mioglobina, medtem ko govedina ga pa ima.
In to je ta lepa rožnata barva, to ni krit, tako da ne se bati. To je sok v bistvu od mesarja. In več je tega soka noter, ja, boljši je steak. Če mi prehitro odrežemo... Pusti, mislim, ja, če ga pustimo, hrani on ves ta sok. Ne? Tako. Če ga pa prehitro odrežemo, uh-huh, je pa zaradi tega, ker je bil izpostavljen temperaturi, ne, so te sokovi noter, meni je mama včasih doma govorila, kaj je pekla recimo pečenke, ne, uh-huh, je vedno ugasnila pečico in je pol pustila še noter. Ne. Jaz sem rekel, zakaj pa ne vzameš ven, pa da odrežeš, da gremo jest, ne, je vedno rekla, ne, je treba pustiti, da se duhovi umirijo. Da se te okay duhovi pečenke noter umirijo. In to v bistvu ta mioglobin, ker zato, ker je meso v kontaktu z temperaturo, je noter, bi rekel, ne da vre, ampak je kar tak živ. In če mi to odrežemo, bo takoj stekel ven, ker se ustvar noter pritisk in bo stekel ven. In pa bomo v bistvu ostali, bomo imeli steak, ki bo suh, na deski bo pa pohen tekočine, ki lahko sam še s kruhom po, po tomfamu. Ne? Mi pa hočemo, da ostane noter. Evo, greva zdaj spet ista, na maščobo. Ta maščoba je v bistvu taka že napol hrustljava, ne? Ja. Ona ni taka meha, pa ona ful je tako okusna. Spravi, nikoli se ne reže tega strana, ne. Okay, ne? Ne, ne. Oh. Maščoba da okus. Sem kar malo hipnotizirana od teh vonjav vsak. Ok, to žlico bo pustila kle. Ok. Pazva steak, pa greva pol naprej. Pazva steak, pa greva pol naprej tole maslo zaključiti. Aha, maslo. Čaki, čaki. Ja. Ja, nisi tukaj je maslo in čun in česen, ni še limone. Ne, jaz še nisem dal limone okay noter. Bova pa zdaj to malo zaključila. Ok. Zdaj v tej točki, ker je ponu zelo vroča, ja, je treba biti pazljiv, ne? Je treba paziti steak. Ponočno, da se nam zažge ta maščoba. Ne? Mi dva hočeva, da je lepa rjava, lepo hrustljava. Noča pa, da se zažge, ne? Ni, ne se še niti rjavko so. Tako, okay. V bistvu ni tak bal-bal, kar tako. Ne, ni, ni, sploh ni. Imaš čas z včasih se dihat. Mal, včasih se malo sprašimo takih debelih, velikih kosov ja, mesa. Zihar. Ampak, mislim, edino, kar je čas pečenja, je to, da se naučimo, kako v bistvu kontrolirati to temperaturo. Mm-hmm. Na pečici, se pravi, zdaj, ki je ful vroče, ja, tako je, evo, zmanjšava, zato, ker ga bova se zmanjša temperaturo, ker je ponu še zmer zelo vroča. In se spet lepo postane. Upazujemo, ne, rjave, temno rjave barve so v redu, bele, blede barve niso v redu, pa črne barve sploh niso v redu. Ni karamelizirano v tem primeru. To je niša, ne? Še malo še lahko pustiš, še malinkost, ja. Tole. Jaz sem že prevrnil tale steak in zmanjšal tudi ogen. Ok. Tako. A se več časa peče, če ima kost noter? Ali to nima nobene veze? Ja, ja, je treba pač paziti, ne, ker je pač zato, da bo, itak bo pri kosti bo definitivno malo manj pečen, kakor po zunani strani. Ok. Ampak nič hudega. Zato, ker ga midva pol z maslom polivava, ja, oskrbiva, da se tudi se greje ta del ob kosti in da se lepo tudi tam speče. Od mozga, okej. Okay. Sam preveriva še malo. To je v redu, ne? Evo, krompir ja se lepo peče. Dobro zgleda. Vem, da ti je ful všeč, kolega. Ja, veš, kar. V bistvu sem vedno z nekimi pripomočki pač na, ja, nabadam, prelagam. Vse pol, ko bo, bo zelo vroč, ko bo to že... To je ja, ja, pol, ja. Malo se ti, a si zmanjšala plin, si? Jaz sem. Se ti krkadi? Ja, veš kaj sem. Pol, kaj vroč, pol si vzameš pripomočke. Zdaj, zaenkrat ta kot mesa ja še ni niti toliko vroč. Ga lahko moč prima z roko, ne? Meso bo načeloma pečeno medium. Meso bo pečen medium minus, malo manjka medium, okay, ali pa medium. Ok. Zato, ker, tako, ker sem rekel, raj, vzamete dol meso prej, uh-huh, tudi če je malo rare, okay, se pravi, da je malo nižja temperatura, ko bomo narezali rezine, vedno, če komu ne odgovarja, se lahko še hitro še popeče. Super, okay, dobro. Če gremo pa čez medium, da je že well done. Ni to to več za meso, ja je. To pa ni lih, ne vem, komu je to všeč, no? Meni definitivno ni. Okay, dobro.
Gremo na maslo nazaj? Inčunovo maslo, ja. Ok. Še limon in sok stisnete noter, paste na tele peške. Celo polovičko? Ja, ja, kar. Zato, ker imamo tukaj pač in inčune in česen in ogromen ene maščobe, ne? Pol pa še to zraven. Pa še ščep soli, vsem. Se to naredi en tak lep balans. Se pravi, maščob, soli in pol malo limoninga soka sem za svežino noter. Vse je v balansu oziroma ravnotežju na koncu, ne? To in ga kar zmeljamo. Pa vmes pazimo na steak. Vmes pazimo na steak. Vedno. Lepa barva. Ja. In kar obrnemo. Zdaj to maslo mi dva delava zdaj z inčuni. Z inčuni lahko se naredi sam s česnom, lahko se ga naredi z zelišči, naprimer. Vidiš, vmes si mora takole pomagati vsem, zato da ga dobro zagrat. Maslo je ena taka stvar, pač to aromatizirano maslo imaš lahko z hladilniku za vsako priložnost, definitivno. Vse to je, tudi če ga naredimo malo več, ga boste pospravili v hladilnik in ga boste imeli v hladilniku za kakšno drugo priložnost. Je pa res, da inčuni grejo dejansko in z mesom in z ribo, da lahko porabite res kjerkoli. Sploh pa ne, meni je dobro tudi v testevinah pa v rižotah. Ja. Velika si pa naredim tudi, če jih, recimo, kaj če imaš v sezoni, je ful dobro narediti čemažovo maslo. Okay. Ker je takrat čemaža ogromen in včasih niti ne vemo, kaj znemo narediti, kaj imamo tok. Pa to stoji lahko v hladilniku in ne rabi nekaj zdaj. Ne. Kratke dobe, ne? Do naslednje sezone čemaža, sigurno. Ja, tako. Ok. Tole, lepo. A vidiš, prej si me vprašala, zakaj se rezala inčune, ne? Vidim, ja. Je. Vsem bojo malo teh pikic bo ostal noter. Ok. Če bi pa... In še bolj nasekljala na fino, bi pa na koncu dobila samo en tak, eno tako sivo maslo. Pa noč ne bi bilo tega. Koško. To, kar vam pače, lahko si zmeljete v pasto, da imate lepo fino gladko. Meni je pa fajn, da se kakšen košček še noter vidi. Evo. Maslo. Super, evo, to je to. A lahko idem? Ja, ja, moj rabiš. Kole nekako mora pol gledati to maslo, da je dobro premešano. Vidi se, da je maslo inčunov. In ga zaenkrat pospravimo. Ne v hladilnik. Ne v hladilnik. Sobna ne. Temperatura. Ne v hladilnik, zato ker kar na sobni temperaturi ga pustimo, ker ti bom pokazal pol, kako se en tak lep žličnik naredi, da bo šlo impresionirala oziroma da boste impresionirali svoje žličnik. Goste. Žličnik? Ja, žličnik z eno žlico, ne z dvema. Ok. Ja, naš steak malo obrnemo, se na drugo stran, tako, da se tudi ta maščoba lepo poti. In zdaj ponovimo vajo z maslom. Uboga me ta stek. Spet je ne 50 gramov. Damo noter. Še malo. Še nima barve. A-a. Poga pa kar pusnete. Ne. Pazi, mogoče imaš pre malo si povišek. Vsem lahko malo povišava vmes. Spet malo timijana. Pa en česen. Ok. Pa jaz si bom vmes sama pospravil tole svojo postajo. Ja, jaz imam tudi kar nered, moram reči le. Mastno. Zdaj, če si opazila, je prvič, da je mogoče malo manj sestavin, pokor ponovati. Ja, ampak vse. Kar. Zato je to idealen trenutek, da skrbiva, da mava
čisto postajo oziroma čist pult, čisto kuhno. Kako mu se pa da pol na koncu še toliko spravljati pa pomivati? Ja, mi amateri doma ponavadi naredimo kar tak velik nared v kuhni. In bolj se pogajamo, kdo bo. Pač, če jaz kuham, nekdo drug mora pospravljati. Ne pospravljamo li za sabo. Pač, a ni to fair? Nekdo kuha, nekdo pospravlja. Zakaj bi mi, pač, zakaj tisti, ko kuha, mora vse narediti? Čeprav to je... To je fair, dokler tiska kuhara naredi taga džumbusa, da unka pospravlja, mora pod dva časa biti v kuhni, kakor... Se mu drugič bolj splača kuhar. Vsej, v bistvu je dober, pospravljal s tabo, ker prv vidiš, da v bistvu sploh nimaš tako veliko za urediti na koncu. Super je, ker se sprot pospravlja, ja. Na koncu je važno, da se vsedamo, pa jemo, pa uživamo, ne. In v dobri hrani, in v družbi, ne pa da razmišljamo, joj, koliko imamo še za pospraviti, kuhno pa vse. Ja, ko delamo te, pač, pojedine z veliko ljudi, ne. Je to največja, mislim, to je najhujš, da drugi jejo in se zabavajo, ti pa moraš tam kuhati, pa... Ja, ali naš krompir zdaj izgleda približno nekaj tak, ali? Se pravi, že je šel narazen, ne? Pečemo ga pa tam ene 20 minut do pol ure, približno, ko odvisen je malo tudi velikosti. To morate tudi malo sami oceniti, če je ful velik krompir. Se bo pekel malo dlje, pa je mogoče v tem primeru bolj malenkost za kakšnih 10 stopinj znižati temperaturo pečice, ne? Ker daljše, kaj pečenje, nižja mora biti temperatura. Če bo pa manjši, je pa lahko tudi prej pečen, ne? Ok. Tole kar lepo ga. Malo obrnemo še na drugo stran. To je lepa barva. Dobro. Kašen je tvoj tip? Ja, skoraj sem se zalila s tem maslom zdaj. Taka pena, tudi če vidite lepe take mehurčke, kakor je tole. To pomeni, to je dober znak, ne. Maslo se mora peniti. Nič skrbeti, če je barva rjavkasta, dokler ni črna, pa ni tistih črnih pik, je v redu. S tem, ko ga polivamo po stejku, tudi maslo sprot malenko shladimo, tako da se ne zažge. V bistvu tukaj si en drugmu si pomagata. Sem dala malo na večji ogen. Ja, kar malo. Da ne zacvrči toliko pri tebi. Evo, zdaj počakam. V bistvu je kle pri tem upečenju mesa je vedno... Predvsem se gre za to, kakšno imamo kontrolo nad temperaturo, se pravi medija, v katerem pečemo meso. Tako, evo. Tale rab še kakšno minutko, pa bo tudi dala počivati. Ne glede na to, da sta pečena ob, pač ne ob enakem času, ta zdaj, kaj nas čakal, ne bo hladen ali pa kaj, ne? Ne bo. Ok. Zdaj, ko smo v bistvu meso izpostavili neki direktni temperaturi, ne, smo povzročili to, da je ta temperatura začela počasi prehajati noter v središče, ne. Ok. In v bistvu, med tem, ko meso počiva, se še vedno kuha, ne, zato je zelo pomembno, da ga damo dol ta prav čas, pa zato je zelo pomembno tudi, da res počiva do konca. Ponavadi je tako, tam nekje 50% časa pečenja, se pravi, če pečeva stejke, ne vem, 6-7 minut, pa 10 minut, vse skupaj mora minimalno 5 minut počivati. Minimalno. Zaželjeno je pa še bolj, še več. Evo, jaz bom kar ugasnil ponev v tej točki. Se pravi, stejk je lepo obarvan iz obeh strani. Jaz bom še malo počakala, kaj ni tako lepo obarvan kot tvoj. Boste dam se malo na večji ogen. Po v tej točki je še zmer zelo vroča ponev, tako da lahko se ga kuha še kar naprej. Tako, še malo obrnemo, pa bova pa mogla še krompir počas zaključati. To vidiš. To je to, lepa barva. To je to. Še nekaj malo za narediti. Ja. Še v makso iz tiste smetane. Ok, za krompir. Tako, ja.
vzamete tale ladem. In ker stejk, ta stejk postavite gore. Pa pa tako, le še en trik ti bom pokazal. Tale česen, ki se je lepo noter spekel. Ja. Kole. Pa tale, ki ga imamo gor še odprej. Ja. Upam, da ga nisi vrgla stran. Ne, gore je. Ker je škoda, da vržemo stran. Absolutno. Česen se je lepo spekel počas. Ja. Kar pomeni, da je tudi malo zgubil tisto, pikantnost, ne, ki, je, ki imamo ponovat pri svežemu česnu. Ja. In je lepo malo sladka spostal. Uh-huh. Tako da ga bo uporabila za tole našo omakco. Okay. Uh-huh. Vzameva kar kislo smetano. Bo, da še preveri ta tvoj stejk. Uh-huh. Dobro kaže. A še malo. Daj ga še malo probi obrniti iz druge strani. Sem ga lihar obrnila, poglej to stran. Okay. Pazi, da ti ne pade ven iz ponve. Ker uporabljaj tele. Tam je nekaj kjeca. Ok. Še malo. Dobro, kaže. Na vsaki strani. Ja. Malenkost. Ja. Jaz bom sam preveril ta čas še tale naš krompir vsem. V tej točki ga bom vsem dal ven, pa bom dodal že čas maslo. Vzamete krompir ven, zdaj mora biti že lepo rjav, lepo so, pač je nastala kena taka pahljača, se pravi, so te rezine šle lepo narazen, kar pomeni, da se tudi iznoter kuha. To nam pomaga tudi, da se hitrej speče, ne? Uh-huh. Ker če bi krompir ostal cel, temperatura ne bi tako hitro prišla do sredice in se ne bi... Se so pekla? Ne, v rede. No, stek da šlo dol. Tegla, ne, dol ali obrnem? Pa ugasneš, sam... pa ugasneš kar, da se ti nažge. Ja, to je super to? Je. Zihar? Super je, okay. Super je, vrhunsko. Tako. Zdaj bomo pa tudi klele dali ne 50 gramov ali pa kar 100 gramov masla. Ja, takole, tam 80 gramov masla približen. Ej, ta moja ročka ne dela. A ti pomagam? Ne, resno, nekaj. Sem jo malo po moje v postopku. Česen si daj kar na česen, desko. Česen ja. Bova rabila. Aha, na desko kot, okay. Se pravi, to maslo samo takole narežete malo na kocke. Pa se ga da takole gor lepo na ta naš krompir. Uh-huh. Tole. Na vsak krompir je eno veliko kockico. Tako, ja. Pa ta rožmarin, ki smo ga prej pripravili, kar lepo gor. Zdaj bo ta, vse se bo tudi v pečici to maslo stopilo, pa lepo karameliziralo in ta rožmarin bo zadišel in timijan, kar je še timijana ostal, tudi kar zdraven, lepo kar zelišča gor, da se lepo zapečejo. Tako. Pa nazaj v pečico. Še za nekih 10 minut, glih tok. Da zaključimo. Da se stopi. Tole. O. Vidim, da si jih dal tako na kup vse. Ja, zato, da ker se bo maslo lepo stopilo, da ostane nekako vse skupaj, da ne steče preveč po, po našemu pekaču. Samo rožmarin, a si dal že kaj? Rožmarin in timijan, kar ti ga je še ostal, ja. Okay. Ko? Ni mi nič ostal več, sem ga videl, da že... Zdaj pa vzamete kislo smetano. Okay. Date kar v tole posodo, kjer smo imeli prej krompir. Pa malo polnozrnate gorčice, približen pol žlice. Takole. Tako. Sol, ščep soli. Zdaj bo pa dosti. Ščep s tremi prsti, pa in ščep popra. Ok, Jork. Ne preveč. Tako. Smetano. Smetana. Ja, potem. Sol, popr. Sol, popr. Gorčica. Sol. Tako, ščepec. Ščepec, ščepec. Ščepec, ščepec. Pa pol žlice gorčice, polno zrnate. Pol žlice. Pa spet ta drugo polovico limone uporabimo. Malo kisline še. Paste, da ne grejo noter peške.
Se pravi, stejki nam počivajo, maslo imamo že, krompir je skor pečen. Skor bova jedla. Še mal, to je finish line. Se pravi, pripravite si zelišča, pa tam ene tri redkvice bomo rabili za tole. Zdaj bova pa mi dva tale naš česen, ki je tako lepo pečen. Sam takole res fino naseklala. Zdaj je čist mehak, tako da dejansko lahko tudi vzamete nož in sam takole pritisnete gor in se on, ker je skuhan, bo kar ena taka pasta nastala. Ga speštamo malo. Ja, ga kar speštamo. Ok, to je meni ljubše delati kot rezati. Ja, sej, zdaj, ker je res, ker je kuhan, ne, ker je čist mehak, gre to z lahkoto. Ne. Ok. Tako. In to lepo noter v tole našo smetanco. Zdaj pa vzamem... Spet nič ne zavržemo. Nič se ne vrže stran. Če se le da, se porabi vse. Pa tudi škoda bi bilo, ker je ta česen res dober. Mm. Kuhan je bil, pečen je bil temu maslu, s temi sokovi, mesa, malo te maščobe mesa tudi in bo to dal eno dodatno dimenzijo v tole našo makco. Vzamete redkvice, sam tele v konce odrežete stran, kjer je redkvica pač bila pritrjena. In narežete prvo take rezince, pa bomo pa take čist drobne kocke narezali in dali noter v to omakco. Ok. Se pravi, prvo na rezine, pa pa počes, na žuljen. Zdaj že vsi vemo, kaj to. In pol še enkrat počes na drobni brunoa. A to tudi veš, kaj je? Ja, to si nam že povedal. Sicer jaz pozabim te stvari, priznam. Moram jih ponoviti parkrat, da si jih zapomnim. Jaz sem še zmeri pri treh redkvicah. Tri redkvice. Odrežemo pecle stran. Pa itak bova tako kar naseklala vse lepo na roko. Pač glavno, da je na drobno naseklano. Na drobno naseklan, ja. Sam ne se zdaj čist na koncu urezati, ker je to res finish line. Ne bi smel to reči, ne? Ne. Ampak tako je, pač se zgodi tudi to v kuhni, ne? Ponavad se lik takrat to zgodi. Pač pazamo, ampak se zgodi. Na koncu. Če ne daš prste noter. Na koncu, ko se nam mudi, se največkrat zgodijo. Zdaj se nam ne mudi, zdaj sva že sfiniširala, to je to. Zdaj sva že skor fertik, ja? Ok. Takole, lepo na kupček. Pa bomo šli pa kar z nožem, čez vse. Se pravi, ker si jih dala takole na kup. Ne rabiš ful lepo, ker bo kar, se pravi, kar z nožem greste pa lepo takole čez vse. Da dobimo take drobne kockice. To bo dal tudi lepo barvo. To je tak hrustljav verjetno element, ne? Tako. Hrustljav in malo pikanten tudi, ne? Če so dobre redkvice, morajo biti kar pikantne, no? Evo. Damo tole noter. Kar kup. Tako. Pa pa bomo vzeli malo mete. A si? Bom, zdaj. Še pol minutka. Ja, bom jaz ta čas preveril krompir. Kaj še ne krompir? Da malo se dostopilo. O, super. Zelo lepo zgleda. Slišiš to? To je najljubši zvok tvoj verjetno, ne? Ja, ko se maslo topi in cvrči. Ok, vzamemo meto. Zdaj zelišča, kakršna kol. Jaz smo ful rad luštrek, ker je v sezoni. Dan zelo rad luštrek noter, pehtran. Meta mi je vedno všeč, ker naredi tako fajn, sveže vse skup, ker lepo osveži. Drugač pa koriander gre tudi zelo dober. Pač kakršnakoli zelišča vam odgovarjajo, vam najbolj pašejo. Tole meto bova sam takole listke dol natrgala in sam na tak res fin žuljen. Čim bolj fin, paste tukaj prste, vedno prste na noter. Takole.
ko tole pozna diši, ker se to meto začne rezati. Paste z meto ne je preveč seklet, ker nočemo, da postane črna, zelo hitro postane črna, podoben kot bazilika, če jo preveč z nožem tepete, ne, bo ratala črna in potem ne bo tako lepo zgledala. Fajn je, da imate fejst oster nož, pa res samo lep žuljen. Pa pa tale svež origano, jaz ful obožujem svež origano pa svež majaron. In zato, ker je svež in mlad, so ta stebla čist mehka in ni treba listko dol rezati in v bistvu gremo kar vse skupaj stebli vred, spet na fino naseklamo. Takole. Tle spet lahko kombiniramo verjetno, mislim, če nimamo lih. Če bi recimo imeli majaron, na mesto origana bi lahko zamenjali, kaj pa ne vem, timijan. Komod, kar kol. Lahko kombiniramo sveže. Zelišča, kar vam paše, date noter. Več jih je, bolje. To je po mojih izkušnjah. Več različnih zelišč boste imeli. Bazilika bi šla isto odlično tle noter. Čim bolj aromatična zelišča. Tako. In pa, kaj imate enkrat vse tako lepo skupaj noter v posodi, samo fajn premešate. Se pravi, imamo kislino, imamo sol, imamo pikantnost, imamo aromatiko, imamo svežino. A sem še kaj pozabil? Vse imamo. Vse imamo? Vse imamo. Ok. Tako? Tebe imamo. Tebe imamo. Vi se imate doma. Evo, krompir vzameva ven. Pogledamo, preverimo krompir. Ok, zdaj sem na koncu radila promaja živčna, priznam, ker sem tako v temu pričakovanju. A je, a ni, kaj je, sem vse naredila, nisem vse pozabila. Čak, jaz ga nisem še pogledala. Krompir se lepo noter cure, praktično. Ok, to je to, ne? Pečenje, siguran. Moj je že malo bolj obarvan, kot tvoj. Ja? Se mi zdi. Super, mogoče ga nisem tako dobro narezala. Ne, odlično, odlično. Zdaj pa imamo vse. Vse elemente imamo. Vse je imala. Tako da vi imate tudi že doma vse pripravljeno, vse lepo čaka. Vzemite si kakšno lepo desko ali pa kakšno lep velik krožnik, ker bomo zdaj ta steak narezali in nič greva zlagati krožnik. Aha, narezala ga bova ali? Ja. Ok, super. Pripravljava za več oseb. A ja, seveda. Tudi tako velik kos mesa dvomam, da kdo toliko mesa lahko sam poje. Da bomo narezali lepo na razine, da se bo zdali na sredo mize in da se boste to lepo delili. Tako da... Greva? Gremo, zlagati. Ok, zdaj bomo vse pripravljen. Gosti verjetno že sedijo za mizo, neočakani in lačni. Gremo tole kar pripraviti. Gosti in jaz. Vzamte en velik krožnik. Ja. Tako, pa lepo tele naše krompirje gor postavimo. To je najlepši krompir, kar sem ga jaz naredila v življenju, moram priznati. Takole. Tebe to ne gane, mene to zelo gane. Upam, da mislim, verjamem, da tudi vas gane, pač njemu je. Ne, dobro sem, nekaj mi je prišlo na pamet, pa raje bom držal zase, ker mene spominja tako na eno tako kakšno zadevo iz Južne Amerike, veš, kakšne te ličinke pa to, kaj je. Ličinke so prihodnost, jo. Tale maslo, ki vam je vstal noter, ta maščoba, takole lepo žlico, kar lepo še po krompirju, da se bo lepo svetil. Zakaj pa ne, ne? Ali tudi rožmarin? Ne, rožmarin pa timijan so pa zdaj v tej točki že kar precej zapečeni. Niso najbolj prijetni za jest. So spustili vse. So dali vse, kar so imeli zadati. Tako. Naši stejki so počivali, se pravi imamo krompir. Še tole omakso, ki so smetano in omanjšo posodico. Pa date par žlic te naše omakce noter. Ki bo potem zelo pasala zdraven pri krompirju, ampak bomo dali kar tako, da si vsak lepo sam vzame. Par žlic. Aha, to bomo točkali noter. Ja, ali pa si potem vzamejo na krožnik vsak malo. Takole. Ok, zdaj pa pjede resistance, kako pravi, ne? Zdaj pa, ja. Moment of the truth. Ta naš steak. Prej sem vam omenil, kako lahko, če nimate obodnega termometra, kako lahko probate temperaturo, se pravi pri kosti, kakšen takle manjši nožek, zapičite noter. En, dva, tri,
4, 5, približno 5 sekund. Ja. In pol postavite takole gor na vrh zgornje ustrice, ki je zelo občutljiva na temperaturo. In boste čutila, je noter mrzlo. Če je mrzlo, pomeni, da je rer. Če je tako nekje, se pravi, malo več telesna, oziroma tam 40, 45, 50 stopinj je medium. Če je pa že pun vroče, da se pa upečete, pa pomeni, da ste verjetni steak prepekli. Tako da takrat rečete prijateljem, da jim boste dali krompir, pa omako iz kisa smetane, ne. Pa steak raj pojejte sami, da sami mlike. Ampak čakaj, tako imate vi, ko imamo mamica, veš, ono, si damo tle mleko, ja. Pa vemo, koliko je zdaj, ne vem. 45 stopinj, imate vi to tukaj, s steakom. A tukaj date? Pismo, jaz sem pa vedno komolc noter. A nimaš ti otroka? Ja, jaz sem pa komolc noter v mleku. Dobro. Pa se me pol zmeri vse boli. Tipičen očka, kaj ne rečem. Zakaj mi nica prej noben povedal, ej. Ok, dej, jaz sem okay, zdaj pul tega momenta. Ok, steak po konc ja? In bomo kar klele ob kosti. Gremo lepo. Vzamte kakšen mal večji nož. Ja. Fajn oster, ponavad kakšen nož za pečenke je fajn. In lepo takole ob kosti. Pokončno ob kosti dol. Tako. Ok. Ta dobimo... Z obeh strani. Takole, ja, da dobimo en tak lep kos mesa ven. In pol še iz druge strani tole našo pljučno. Na drugi strani je, se pravi, file, ki je zelo mehek. Tako in kos postavite lepo gor na desko. Pol pa takole lepo rezince. Približen, kaj bi rekel, 3 mm debele rezine. Ok, York, sorry, stop. Ob kosti dol tako. In zdaj potem, ga obrnem? Ne, kar drž ga, kar takole ga držiš ja. In greš samo z nožem, se pravi do konca, potem pa za pestje malo obrneš in greš lepo ob kosti, pa vedno nož naprej in nazaj. Ne? Če čutaš kost, potem okay. Pomeni, da moraš jeti malo višji. Tako. Bo? Ja, a si slišim? Ja, te zvoki niso najboljši, ne? Ker tukaj ali poka kost, ali pa poka nož. Ne? Ne, nož ne more. Bo? Kaj me tle zadržuje na tej strani? Ok, ali lahko tako pravim? No, obrnem tako, ja, evo, tako da vidim kost, tako, to. Eto, vidiš. Ej, izpolzi on. Tako. Dobro, tako. In isto na drugi strani. In isto na drugi strani, pa kar lepo počez 3 mm debele rezine. In moram ti reči, da je tale najin steak perfektno medium. Čakaj, ti si kot... Perfektno medium. Moje, okay. No. Pusti tega za na konc, to je okay. File. Ja. Pa pejt pa kar iz te strani, okay. Iz ta ožjega dela. Ja. In lepo po neki 3 mm debele rezince. Ko? Prste na noter, pa dolg nož imaš, uporabili celo... Tako, celo rezilo. Ko? Tako, vidiš. Super, zgleda. Celo rezilo noža. Noži so znamenali to? Noži so z namenom tako dolgi, da se z njimi reže. Ne pritiskati pa tlačati, niti mesa, niti zelenave. Vedno probajte uporabljati celo rezilo, se pravi naprej in nazaj. Če nimate tega dolga noža, lahko komod uporabite tudi žakco za kruh, sam da je dosti ostra. Nož? Ja. Nož unim, na zob, na... Tako. In pa zdaj v bistvu sam postavimo vse skupaj nazaj ob kost, da bo zgledal, kada je steak še vedno cel, ampak je v bistvu že narezan in pripravljen za konzumacijo. Podobno naredimo tudi s tem našim filejem. Wow. File je čist mehak, kot puter. Zato je meni tudi fajn T-bone ali pa taki kosi, recimo, ki imajo več različnih kosov mesa v enem. No? Takole, evo. To je profi, to zgleda tako, kot da smo prišli v restauracijo. Tako, malo pobrišemo desko. Kljub temu, da je meso zelo počivo, je še vse šlo nekaj mijo globina ven, ampak ne prav veliko vidiš na tej mehni deski, niti ga ni toliko velikrat. Če ga prehiter odrežemo, se pa vse ulije ven in pol teče po pultu in po tleh in škoda. Ne? In ponovimo še z drugim steakom vajo. Prav odrežemo. Ole. Še drug del.
In še tega narežemo. Slišiš, kako lepo samo ščoba je hrustljava ostala? Slišim, da sem malo hipnotizirana. Še posebej probala sem en košček in me je kar odneslo. Priznam. Ja, mislim, nekaj moraš tudi za goste postiti. Ja, tako malo sem mi v trgu, a veš, pa pač kaj bom zdaj. Tako. In... Damo. Mene je v bistvu še najtežji del tale, kaj moram pol vse skupaj nazaj lepo predstaviti. Evo ti. Ja, meni se tudi ni tako lepo zložilo tle. Z maščobo skupaj vse to, ne? Seveda, se maščoba je... Ta najboljši del tukaj. Ja. Mislim. Takole, no. Ne? Ti boš ti pojedel. Ja. Jaz sem mesek, ti boš maščoba. Zaseljeno. A mava, dogovor. Takole. Evo, se pravi, imamo krompir, imamo stejke, imamo makco. Zdaj bo pa naredila še žličnik iz tega našega masla. Okej. Žličnik je ena taka klasika v restauracijah, ne? Kaj vedno, ko ga dobiš za mizo, si tako, ole, kako se to lepo naredili, ne? Jaz priznam, da sem se parkrat to lotila in pač ne. No, se zdaj ti bom pokazal, kako to gre. Mi delamo žličnike... Jaz vzamem na skepco za sladoleda, veš? Tako, sladoled, maslo, vse, kar se da, naredimo žličnik. No, ampak jaz uporabim uno za sladoled, pa naredim kepco na mesto žličnika. Kar mi pač ne uspe nikoli. No, tudi to lahko naredite, če v prvo... Če bomo prvo rata, svaka čast kapo dol, ne? Če ne, pa tako, če se boste trudili, pa probali to naučiti, boste res lepo impresionirali goste. Dej me počakaj samo. Ampak, če se vam pa ne da tega delati, pa če vam to ni toliko pomembno, pa lahko komot tudi zuno kepco za, se pravi, žlico za sladoled, naredite eno tako kepco masla in bo glih tako dobro zgledal. No, glih tako ne, no. Malo lepšo vseeno. Ne bo tako lepo zgledal. Ok, počakaj me, še tle dva koščka zrežem in... Cel nož. Gremo naprej. Ta je toliko rahu, pa toliko mehak, pa... Tega nisem tako lepo zrezala. Ok, tega bom jaz pojedla. Lej, Jork, pač. Ti si so stejko naredil, jaz pa tri. In mi dva so to zdaj pripravila, vi doma, ki ste to pripravljali. Si zaslužite, temu se reče šef skat. Kakšen košček sem pa kaj ga pač pojeste, ker ste si ga zaslužili, zato ker ste toliko dela uložili v to, da ste dostavili tako večerje. Tako da nič hudga, samo da se ne opas gor na mizi, da kaj manjka. Da kaj manjka, se to pa je kočko. Ne glih tega iz sredine vzeti te končke, ne. Ok, imaš žlico? Imaš? Imam žlico. Ok, vzamemo kar vročo oziroma toplo vodo. Ok. Kar žličnik, ali kaj? A je važno, kjer je žlica? Fajn je, da je ta jedilna za... Navadna za jutro. In malo splahnemo to našo žlico pod toplo vodo. Zato, da jo malo segrejemo. Ok. In... Dej, jaz to najprej vidim. V bistvu je tukaj vse stvar za pestja. Žlica gre noter, malenkost odrinemo maslo stran in potem za pestjem obrnemo nazaj in potegnemo ven in bomo dobili lep žličnik. No, dej. Nekako takole, ne? Ok. Bo? A bo šlo? Veš kaj, Jork? Lej, zato si ti šef, jaz sem pa čajma. Še meni, nisem, a veš, to je tukaj ena takih stvari, ki je rata pol, ki jih naredite enkrat 100-150 pojk, lahko zaprti in nič mi delate, ne? Evo, to polovica je ratala, polovica pa naslednjič. Kaj greva zdaj pojesti. Ok, ni prostora, govim tle. Lej, ni tako slabo, no? Mislim, je slabo. Mislim, ajde. Za začetek je... Za prvič je to. Moram pa reči, da vidim, da se ti malo ti teče, ampak ni problema. Je vroča žlica je, prevroča žlica je. Greva jest, greva proba. To mene res zanima, kako nam je ratal tam so. Greva pojesti. Jorg, v manj kot eni uri imava koliko? Kilo in pol mesa, pa ful krompirja, pač pojedino za šest lačnih mesojecev. Za šest plus, siguram, ja. Odlično. Nač,
Lahko pravim, ja, ja, ja. Jaz sem že toliko sline, meni se že sline cedijo, ko mi čakam, da probam. Ej, vidim, da ti je meso ratov lepo, pečen. Vam je tudi ratov. Zmenim nas, da ti ješ maščobo, jaz pa meso, ne? Ja, ja, z veseljem. Sam povem, sam se spomnim. Tole je košček mesa, košček maščobe. Mene to najbolj zanima. Jorga, za moj tretji stek v življenju, ali pa drugi mogoče celo. Ja. Ti je ratel? Mi je ratel. Odlično. In vi, če ste pekla z nama, verjamem, da je vam tudi uspel. Imate lepo medium pečen steak. Probi z makrom. Jaz sem probala zdaj krompir. Krompir je... Ja, moraš še krompir probati. Jaz nisem bolj krompirja naredila. Pa omačo. Spravi, ta je za šefa. Ja. Kar z roko, ja, tudi. Jaz rada je z roko, sorry. Ja, pa vse to se lahko. Uživajte. Imate veliko pojedina za uživati, tako da... Upam, da, mislim, verjamem, da bojo vaši prijatelji ful navdušeni, prijatelji, familija, kogarkoli ste že povabili. Povej nam, kaj delamo naslednjič. Naslednjič? Ja. Naslednjič bomo pa delali eno lončenco. Ja? Eno lončenco? Delali bomo kari. Ampak ne kar nekaj navaden kari, delali bomo kari z kozicami, se pravi z jadranskimi kozicami. Ok. In pa naredili bomo kruh. Kruh v eni uri. Kruh? Kruh. V eni uri. Kruh na ponvi. Odlično. Oh, dober. Se vidimo, da skuhamo naslednjič. Čau, dobro tek.